Točno to je tisti del populacije, ki, kako sem rekel, naj bi bil nosilc sprememb. Ne. Vedno je bilo tako pač v zgodovini. Ne. To je tam, kjer se rojeva pač progresiva in če se ta del, če ta del prebivalstva razmišlja individualistično in ne znajo pač se povezati skupaj in delovati za neko skupno dobro, potem mislim, da se vsem ful slabo piše. To je na mladih, da to spreminjajo in študenti so tist kadar, kateri lahko z možgani dela premike. In jaz bi jih pri tem sam podprl, dokler so to dobri premiki in dobro za skupno dobro. Ne? Dokler ne delajo posamezniki samo za svoj žep. Povrh tega se mi zdi, da danes recimo fakultete izobražujejo tako strokovno, noč pa za življenje. Ne? Zaradi tega, ker mislim, da je tle zdaj najbolj osnovni problem to, da ko boste videl študirali, pride pa real life, ne? Mislim, da je ključni problem študentov danes je, da je njihova politična moč izredno šibka, so razdrobljeni, nimajo nobene efektivne moči in to bo seveda na dolgi rok, tako kot se zdaj stvari odvijajo, ne, lahko močno oslabilo položaj študentov. Popolnoma legitimno, ne samo to nujno, da se študentje aktivno, na nek način agresivno vključijo v problematiko, ki jih obdaja. Če ti študiraš, kako rekel, družboslovje, ne, in ga študiraš na nek apolitičen način, je pravzaprav seveda, kako rekel, to odlično gojišče za uspavalne tablete za študente. Ne. V vsakem primeru se mi zdi pa izjemno slabo in nevarno, če se ljudje pasiviziramo oziroma dopustimo takšno družbeno okolje, v katerem bi mi pravzaprav bili, še bom enkrat ponovil, samo objekt tuje volje. Danes je spoh fest študij nekako tako naravnam, da pravzaprav kljub nekaterim načelnim izjavam, ne, da pravzaprav ne razvija celo duši kritično misel. Ne. Ni zaželeno, da bi se razpravljalo kritično na predavanjih in tako naprej. Ne. Zdaj, če se mene vpraša, pač je bila ta vloga zelo narobe razumljena, pač kaj naj bi študentska organizacija počela. Ne, se mi zdi, da je pač postal to nek lov na profite. Tako vidim, da z leti gre študentska kultura navzdol in rekel bi, izrecno bi to za to krivil študentsko organizacijo oziroma način, kako razmišlja o svoji vlogi. Life ti vrača točno to, kar daješ drugim. Mogoče za določen trenutek misliš, da si frajer, ker si nekoga pretetov obrnul, da ti noben ni nasledi, ampak v končni fazi življenje hitro mine, sam se včasih tudi počas odvija. Ali vam vaše študentsko organiziranje, takšno kot ga imate, omogoča, da uveljavite dovolj svoje interese ali ne? Mislim, da je to centralno vprašanje. In na kak način potem lahko participacijo v procesih odločanja povečate? To je centralno vprašanje. Če ne bodo študenti odločali, ne, bo nekdo drugi na mesto njih odločal. Ne. To so samo dve možnosti. Noro bi bilo, če tega ne bi naredili. Ne vidim razloga, zakaj študent ne bi šel pač podpreti teh sprememb. Ne vidim razloga, zakaj se katerikoli študent v Sloveniji ne bi želel, da se te stvari premaknejo naprej, da se jim ne da večjo vlogo, da se jim ne da večjega odločanja in da se ne da večji nadzor nad temu, ker vidimo, da je pač 20 let hodilo v napačno smer. Tako da to je stvar, ki vsake se je ne bo udeležil, dela sam proti sebi. No. Predvsem pa, da vam ne bo pa žal, in da boste eni od tistih govorili, da boste eni od tistih, ki boste govorili, da se neč ni dal spremeniti. Študent je, če v tem je še tazga mačka, 4. decembra, nujno vsi na referendum.